Glavna težava slabo vzdrževanih vozišč je v tem, da prepuščajo vodo, kar posledično povzroči udarne jame. Ja, zelo me motijo, ker avto kar ruka, ne, in to je katastrofa, ne vem, no, to treba praviti. To treba, ja. Ste imeli že kdaj kakšno poškodbo vozila zaradi udarne jame? Ne, poškodbo ne, ampak vedno se moraš pol izogibati, ne, in pol avto premikaš levo, desno in... Veliko je tega, to je navarno za avto. Udariš, poškoduješ, podvozi, odgovorno je pa cestno podjetje. V zimskem času oziroma takrat, kadar je mokro, je praktično to zelo, zelo težko delo, ki nima uspeha. Namreč v mokre jame oziroma udarne jame ne moramo zakrpati tako, da bi lahko ostale več kot kakšen dan. Ne obstaja namreč masa, ki bi zapolnila mokro jamo, poudarja Hrastar. Kljub temu dnevno pregledujejo teren in krpajo poškodbe na cestiščih. Zima je bila rekordna, lahko rečemo, na našem območju. Ta zima je tudi svoje pripomogla k večjim jamam, pa tudi obnavljanje cest v preteklosti na našem območju oziroma na območju Slovenije je bilo premajhno. Temu primerne so tudi poškodbe. Občina sicer letno namenja približno 2,5 milijona za vzdrževanje občinskih cest. Od tega smo v letošnji sezoni, se pravi sezona 2012-2013, porabili okoli 1,7 milijona evrov ali 66% vsega denarja predvidenega za vzdrževanje občinskih cest. V primerjavi z lansko zimo je to skoraj za 70% več, kar pomeni, da bo okrnjen drugi del programa vzdrževanja cest. Za tekoče vzdrževanje cest občina potrebuje okoli 200 000 evrov mesečno za letno vzdrževanje. Se pravi, če nam je ostalo po zimski službi samo 800 000 evrov, pomeni, da smo v primanjkljaju najmanj za 800 000 evrov. Ta denar bodo morali zagotoviti z rebalansom proračuna, sicer bodo ogroženi tako vzdrževanje kot prevoznost in varnost na občinskih cestah, poudarja Kobe.